pravi, naše društvo v vseh teh letih, 30 letih delovanja, skrbi za naše mlade, da se čim manj držijo pred televizijo, da poskušajo skozi borilno veščino se naučiti samospoštovanja, discipline, vztrajnosti in skozi v tem, ko tukaj trenirajo, v bistvu tkejo prijateljstva, ki trajajo in tudi vse, kar se naučijo tukaj, prenesejo tudi v vsakdanje življenje. In to je tisto najbolj pomembno, da ta vztrajnost in trdo delo, ki ga tukaj opravljajo, lahko potem izkoristijo v življenju, ker pridejo tudi preizkušnje in takrat je lažje. Imamo predvsem v tem trenutku več deklet kot fantov, od najmlajših tudi rekreativno skupino, udeležujemo se predvsem državnih tekmovanj, tudi mednarodne bojo prišle, sploh v naslednjem letu. Všeč nam je, da so vključeni tudi starši in da se recimo imamo tudi piknike, skupna srečanja, tudi Božiček nas obišče, tako da združujemo šport in druženje. Zdaj, trenerji so predvsem mojstri, ki imajo res veliko znanja in poskušajo svoje znanje prenesti na mlajše, na otroke in tudi na nas, starejše rekreativce. Kot vsako leto, vzgajanje otrok, učenje vrednot. Kar se pa tiče tekmovalnega dela, imamo pa v duo sistemu že kar malo po novem letu tekme, v borbah sledijo, potem pa v jeseni so v tehnikah. Predvideno je tudi evropsko prvenstvo, imamo tudi željo iti v Italijo na Italian Open, ampak vse je pa povezano s financami, kar pa društvo vedno težje samo pokriva in velikokrat morajo priskočiti na pomoč starši ali pa če najdemo kakšnega sponzorja, ki se pa v borilnih veščinah težko jih najdemo. Prostore nam zagotavlja osnovna šola Globoko in pa krajevna skupnost. V obeh prostorih, se pravi v telovadnici in tukaj v prosvetnem domu v dvorani imamo prostore, ki jih lahko koristimo. Ponedeljek, sreda, petek imamo treninge, vsakič je od 6 do 8 oziroma v petkih od pol 6 do 8. Aktivno, da prihajajo na treninge, mislim, da jih je med 50 in 60 nas je. Seveda vabite verjetno tudi nove člane. Ja, vedno smo veseli vsakega novega člana. Vesel sem, da sem se tega lotil, to bom povedal takoj na začetku, torej moj cilj je izpolnjen. Izpolnjen je zaradi tega, ker smo to pričeli z prepričanjem, da bomo naredili nekaj dobrega za otroke, da bomo nekaj naredili dobrega za svojo krajevno skupnost, da bomo nekaj naredili dobrega za Slovenijo in to nam je uspelo v popolnosti. Torej, po teh 30 letih lahko rečem, da ni šel niti čas, niti denar, niti naš trud v pogubo. Veliko je bilo sprejemov, katere smo tudi zabeležili, ampak če bi morda poskušali nekako v 30 letih strniti pa res tisto, kaj je bilo najbolj odmevno, najbolj, kar bi ostalo v spominu. Gotovo je to bilo leto 2004,
ko se je 5 naših športnikov in športnic vrnilo z evropskega oziroma svetovnega prvenstva v džiu-džitsu z bronastimi medaljami. Gotovo je to bil, bom rekli tako, največji skupni uspeh. Gotovo je pa tudi zadnji, ko so dekleta na Combat Games osvojila zlato medaljo. Zdaj ta generacija Urša, Maruša Rusova in pa Jedrt Jevševarjeva sta sicer končali že športno pot, kar je meni hudo, vendar sta naredili vse, kar sta mogli, da sta ta klub v zadnjih letih držali, bomo rekli, na svetovnem nivoju. Vse skozi ste bili prisotni, če bi nekako pogledali začetke kluba, pa nekje do sedaj, katere so tiste razlike, ki so najbolj opazne, ne vem, recimo v tekmovanju, v ljudeh, v otrocih in tako naprej. Nič novega ne bom povedal, če bom rekel, da v interesu mlade generacije za vadbo, čeprav pri nam sama teža vadbe, sama zahtevnost športa naredi hitro izbor. Danes moram reči, da niso več toliko pripravljeni mladi ljudje iti v ekstremne vadbe, v boj. Torej, mi imamo danes nekoliko, bom rekel, usipa pri borcih, medtem ko pri tehnikah in duhosistemu tega usipa ni. Pa tudi to v zadnjem času z intenzivno vadbo poskušamo spraviti nazaj na nek nivo, ki je že nekdaj bil v našem klubu. Omenili ste mlade nekoč in danes je sedaj manj interesa pri mladih za... Definitivno ta elektronika in vse te zadeve, pa tudi način samega življenja jih sili, da morajo ogromno svojega prostega časa nameniti za tiste zadeve, ki so pač seveda normalne in potrebne. Od džiu-džitsa se ne da živeti, treba je se učiti, treba je delati v šoli, ampak tudi ko greš neko prostočasno aktivnost, je odvisno, kak interes mladi želijo vnesti v ta klub. In moram reči, da tisti, ki pri nam trenirajo, to so tisti ta boljši. Vse, kar odpade, ima probleme s tem, torej interesom, z koncentracijo, sploh tem odnosom do dela, do čistega dela. Ne gre samo odnos do športa, gre za odnos do dela. Torej, od nekdaj si želimo v tem klubu samo enega, ne samo športnih rezultatov, te so najmanj. Želimo narediti človeka dobrega državljana, dobrega človeka, ki bo svojo družino peljal po poti poštenja in poštenega dela naprej. Tega jih želimo naučiti in predlagam mladim, da samo delo je tisto in samo učenje je tisto, ki jih bo v življenju prineslo neko tako blagostanje kot nek uspeh. Morda je tudi Katana in njenih 30 let tista, ki to dokazuje. Mladi se nekako nočejo več odreči ugodju, niso pripravljeni za odrekanje, za napor, ampak vi jih vzgajate drugače. Točno to ste ugotovili in to je prava ugotovitev. Pri nas je pač način treninga takšen, da tisti, ki ostane, je izjemen, je odličen, ker enostavno samo delo in vztrajnost lahko prinese rezultate. Tudi tiste notranje. Saj ni pomembno, da je najboljši na tekmovanju in tako dalje. Pomembno je, da se človek, da se član, ki trenira, ki vlaga, odlično počuti. V končni fazi to vidimo tudi zadnja leta, zato skupino starejših, bi temu rekli, nekoliko starejših, to so pomeni staršev naših članov, ki trenirajo v eni vadbeni skupini in se imajo odlično. Delajo, trenirajo, spoznavajo veščino,
odlično delajo, polagajo pasove, torej se da, ampak je treba imeti volje. Začeli ste pred 30 leti za Katano, sedaj po 30 letih je to ta zapuščina, ki ste si jo želeli? Da, lahko rečem da. Jaz mislim, da sem svoje cilje uresničil. Tudi moji kolegi, danes so vsi tu, ki smo takrat začeli skupaj. In kogarkoli boste vprašali od njih, vsak vam bo, sem prepričan, to povedal. Da, mi smo svoj cilj dosegli. Uh, 30 let je za vami, kako pa vidite pot naprej, kako vidite pravzaprav širše, če gledamo razvoj mladih v družbi za naprej, kakšni so vaši pogledi? Jaz verjamem v mlade ljudi, verjamem, da bodo našli pot, da bodo našli ta občutek za sredino. Morda ne vsi, to nihče od njih tudi ne more pričakovati. Upam samo, da življenje do njih ne bo preveč kruto in da jih ne bo ta krutost preživetja, da ne rečemo še kaj drugega od teh zadnjih dogodkih v politiki po svetu, prisilila, da bodo se bolj ekstremno morali ukvarjati s preživetjem in s temi zadevami. Jaz sem prepričan, da bodo uspeli. Če ne prej, pa slej. Spoštovane članice in člani društva, drage prijateljice in prijatelji, cenjeni gostje. Dovolite mi, da vas lepo pozdravim in vam izrečem iskreno dobrodošlico na današnji akademiji. Najprej lepo pozdravljam Martin Jazbec kot predstavnik Jiu-Jitsu zveze, gospod Bogdan Palovšnik, podžupan občine Brežice, gospod Stane Tomše, predstavnik oziroma predsednik Športne zveze Brežice, gospod Boštjan Bratanič, podpredsednik Krajevne skupnosti Globoko, predstavniki klubov iz Slovenije ter vsi sedanji, nekdanji člani naših odborov in vsi bivši predsedniki društva. In ne nazadnje, poseben pozdrav namenimo tudi današnji in sedanji in bivši ravnateljici osnovne šole Globoko, katera nam je ves čas nudila različne vrste podpore. Danes obeležujemo prav poseben mejnik, 30 let neprekinjenega delovanja Jiu-Jitsa v Globokem. To je čas, v katerem smo se razvijali, premagovali izzive in širili strast do borilnih veščin. 30 letja uspešnega delovanja so rezultat predanega dela in sodelovanja vseh, ki so se v teh letih srečevali in združevali pod skupnim imenom. Ob tej priložnosti se želim najprej zahvaliti ustanoviteljem društva in vsem, ki so tu že od vsega začetka in v vseh teh 30 letih vlagate v svoj trud, čas in energijo, da bi društvo rastlo in živelo. Vaša vztrajnost, disciplina in ljubezen do borilnih veščin so ključ do tega, da danes skupaj praznujemo in brez vaše vizije in odločnosti danes ne bi bili tukaj. Hvala tudi vsem ostalim trenerjem in mentorjem, ki s svojim znanjem in predanostjo gradite našo skupnost in skrbite za njen nenehen razvoj. Borilne veščine, predvsem Jiu-Jitsu, niso zgolj šport. Jiu-Jitsu je veliko več kot le tekmovanje. Je način življenja, ki presega rezultate, zmage in priznanja. Je način, pravi temelj našega društva niso medalje in pokali, ampak osebna rast, samodisciplina in medsebojno spoštovanje. To so vrednote, ki jih nosimo v sebi, ko zapustimo tatami in ki nam pomagajo premagovati življenjske preizkušnje. Jiu-Jitsu nas uči, da spoštujemo nasprotnika, da ga ni pomembno zgolj premagati, ampak predvsem, da premagamo sebe in svoje omejitve.
Seveda pa ob tem ne moremo mimo dejstva, da so naši člani v vseh teh letih dosegli izjemne rezultate. Naši tekmovalci so se odlikovali na mnogih turnirjih in tekmovanjih, doma in v tujini. Vsaka osvojena medalja je potrditev ne le njihove predanosti in trdega dela, temveč tudi našega skupnega poslanstva. Ponosni smo na vsakega posameznika, ki je svojimi dosežki prispeval k ugledu našega društva ter širil naše vrednote v širni športni svet. Prav tako bi se zahvalila tudi staršem, ki skozi vsa ta leta spodbujate in podpirate svoje otroke. Vloga staršev je ključna. Brez vaše podpore, vašega časa in vztrajnosti marsikateri dosežek ne bi bil in ne bo dosežen. Hvala, ker verjamete v našo skupnost in vrednote, ki jih prenašamo na najmlajše. Z veseljem in ponosom danes stojim pred vami kot predsednica, ampak ne kot samo kot predsednica, tudi kot članica te skupnosti, v katero verjamemo vsi skupaj. In naj zaključim tole vse skupaj z mislijo. Učitelj lahko odpre vrata, vendar moraš stopiti sam. Ta misel nas spominja, da je v nas moč, da vztrajamo, rastemo in nadaljujemo pot, kot to počnemo že 30 let in naj bo to naše skupno vodilo tudi v prihodnje. Hvala vam in uživajte v današnji prireditvi.